za novo hišo, pa da se novo hišo spuvali, ki je imela tudi družino, imajo 3 male sine, pa mi je razlagal, ko so šli nekdo spod eno večer, pa se je ob 2 jutru zbudil, ko je nekaj fez družino, pa je šel gledat, pa je videl, ko je v gledi trum dol, se je podorek je že bil tak storen, pa mi je imela 3 male sineka, pa si je vse 3 naložil, vsak še ga v eno ruko, pa okoli šijako, pa je lepo šel po enem trumi ven, ko mu nije nobenen dolpa, pa ko se nije nič zgodilo, ker pa so šli k sosedom, ko so bili fez dobri, pa so gori na štalah spali, med slamovi otroki, pa žena, pa dedek, dokaj so si ne nove hiše spuvali, pa so tako dolgo bili tam. Ne vem, kak je to bilo mogoče, kdaj zdaj ne vem, če bi kdo tako zdržal, kako so tu nekdo, v nekdanjih časih. To pa so moji Juršinci. Nekoč so se imenovali Sveti Lovrenc v Slovenskih Goricah. Tako majhna vas pa je v 19. stoletju dobila pomembno mesto na zemeljski obli. V bližini se je rodil Janez Puh, ki je 1891 začel v Gradcu tovarniško izdelovati kolesa, 1904 pa še motorna kolesa. Letos pa sem pri slovenščini izvedela, da je bil tu od avgusta 1889 do marca 1891 duhovnik Anton Aškerc. Sem naj bi bil kazensko premeščen iz Šmarij pri Jelšah. O življenju tega najpomembnejšega slovenskega epskega pesnika v Juršincih je malo podatkov. Vemo pa, da se je prav tu prvič javno razkril ob izdaji svoje prve in ob enem najpomembnejše pesniške zbirke Balade in romance iz leta 1890. Dotlej se je podpisoval s psevdonimom Gorazd. S Aškercem pa je na nek način povezana mladost literarnega zgodovinarja Antona Slodnjaka. Čeprav so Aškercu učitali, da je malomarno opravljal svojo kaplansko službo, sta ga Slodnjakova starša neizmerno cenila. V Sodobnosti iz leta 1936 v članku ob 80-letnici Aškerčevega rojstva Anton Slodnjak piše: Tudi moja mati ga je milo sodila. Čeprav je bil trdih docela puritanskih nazorov o tem, kar se sme in kar se ne sme, je vendar Aškercu vse odpuščala. Prekratke pridige in maše, pljuvanje med maševanjem, prispodobo o Mariji, ki ni veverica, da bi se prikazovala na neki smreki, nerazločno momljanje, na mesto javne molitve in tako dalje. Pripovedovala je, da je bil do revnih bolnikov usmiljen in da se je strašno bal videti koga umirati. Če je bil pri umirajočem za zakramenti, je dostikrat kar pobegnil, ko se je pričel smrtni boj. Nasplošno pa se Aškerc v Juršincih počutil utesnjenega in odrinjenega. Prijatelju je pisal: Jaz se počutim telesno dobro, imamo na primer izvrstno vince, finance tudi niso baš slabe, samo od Evrope smo nekoliko oddaljeni. Ljudi vidim samo domače, kmečke, ob nedeljah in svetkih. Pošta iz Evrope prihaja k nam samo enkrat na teden, skoraj tako kakor iz Amerike v Honolulu na Havajskih otokih. V njegovih baladah in romancah je veliko pretresljivih življenjskih zgodb. Nas je ganila zimska romanca, ki je nažalost spet aktualna v naših časih. 5 mesecev do maja se mi zdi, ko kuriti nehamo že peči. Saj veste, kaka moč je lepe žene. Jaz ljubim njo sem, ona mene. Če vrabec mesi iskati družice, kdo to človeku braniti bi kanil? No, nama zakona ni nihče branil, naravne, pravijo so to pravice. Ljubezen bila vsa jedota njena. Jaz ni je dal kos, sem svojega imena. Gospod sodnik, prijetno tu pri vas je. Ej, gorka peč, ej, ljuba ti toplota, ko god si godli bi okrog života. A druga pela v koči tam pri nas je, ko zdajle brilo je krog prhle koče, na oknih let je vence vil cvetoče. Na smrt je bolna ona mi ležala, ki črvom mlačnim je življenje dala. In jaz doma, gospod sodnik, brez dela pa nas eden nima jela. Planem tja na grad, odreveni, okameni,
Že s časom človeku srce v revnem tem življenju in v borbi tej za kruh in v tem trpljenju. A bede naše odoleti z glasom, več mogel nisem. Otroci zmrznejo v eni uri, drv prosi malko, da se pec zakuri. Ha, če jih zebe, pa gredo naj spat. Gospod premilostni, pa prosim kruha. Beračem tu ne peče se, ne kuha. Obleke stare, bode more biti, da moge v deco golobi pokriti. Poberi se. Ustavil bil sem grad in tisto noč sem moral biti tat. In greh je krasti, rekla mi je mati, pokojna mati, Bog jim da odplati. Ej, draga peč, preljuba ti toplota, tu godci godajo okrog života, a zunaj tam, kako spet se snegom mete, in v divjem besu vihra suče pete. Vsaki zvačna mosec, kaj gre tam zime? Pa decembra, decembra, ne? Decembra, se dobojo za Lugara. Ja, kaj si gremo v šolo? Vsi gremo? Ja. Karmen, ti boš šla? Ne vem še. Dragi dnevnik, doslej sem vate zapisovala same lepe stvari. Danes pa me nekaj zelo muči. Ne morem se izpovedati drugemu kot tebi. V šoli smo se pogovarjali o končnem izletu. Vsi so se veselili, jaz pa sem samo tiho sedela, sama in razmišljala o tem, kaj bom počela, ko se bodo moji sošolci zabavali nekje daleč. Pravijo, da gredo v Italijo, v Rimini, da je tam ful lepo. Mislila sem na zabave, ki jih bom zamudila, na vse ljudi, ki bi jih lahko na novo spoznala, na kraje, ki jih najbrž ne bom nikoli videla. Kako bodo uživale, ko si bodo zvečer urejale frizure in si oblačile svoje najlepše obleke. Pri nas pa je težko. Z mamo živiva sami in ostala brez službe. Samo z babičino pomočjo se prebijava iz meseca v mesec. O izletu ji ne bom pripovedovala, ker bi jo s tem samo še bolj onesrečila. Dragi dnevnik, bodo prišli tudi za naju kdaj lepši časi,